Evo ga, danas vam predstavili toga za djelca. Greenword GDC40 visokotlačni baterijski čistilec. Lahek, enostavno za uporabo, lahko čistite z njim pred hišo, celo doma, na jezeru, potoku, kjerkoli, ni važno kje ste, samo da je voda zraven. Kako deluje, to ne bomo kaj ekstra pokazali, bomo pokazali samo kaj je zraven, pa na hitro razložili, kako naj bi deloval. Jaz sem že čisto z njim, sem dokaj zadovoljen. Sicer piše, da je 70 barov pritiska na šovi, ni res. Od 15 do 20 barov je, maksimum, več ni. Gremo pokazati približno, kako to gre skup. Predvsem, ker je baterijski, rabimo napajalnik in baterijo. Napajalnik je približno takle, nič kaj posebnega napajalnik kot napajalnik. Baterija se vstavi v tale predal, takole v tale predal. Se na note. Zdaj, ko jaz tole tako malo po stran, se povine, se vrace začnejo in visokotlačni čistilec ima napajanje. Kaj še rabimo? Rabimo vodo. Vodo pa naredimo tako, na zraven visokotlačnega čistilca dobite takšno posodo. To posodo postavite takole gor, na obeh stranih se zapre in nalijete vodo noter. Voda se nalijete noter, ki je drugač kot en ajmparček, 15 litrov je gre noter, kar zadošča, da lahko dva skuterja skoraj umijete, očistite z vapom, brez problemov. Ker imamo že vodo, rabimo priključke. Imamo pištolo, nastaviti za pištolo za šobo. Šoba se odstrani, enostavno. Poleg tega je še pa posoda za čistilo. Uporaba je zelo enostavna, tole pištolo zavrtite v levo stran, naprimer šampon boste nadevali gor, tle so ene zarezice in dejansko čistilo je že pripravljeno. Da bom jaz to odklopil, da ne bom jaz kaj razlil, tu je dobro gledati, da se ta pištola pravo odbrne, da je tale gumbek, ki ga bom pokazal, tale gumbek zgori, se pravi takole, da tako približno zgleda zadevca, tale gumbek zgori, tule je ročka za pritiskat, tle ima bremzo, lahko pritisnete, vklopite bremzo in on pere.
Tako. Nastavitev šobe je isto. Podobno, tle morate gor gledati, imate označeno za plus pa minus, se ustavi in šoba je noter. Z glavo vrtite, a hočete manj pritiska, a hočete več pritiska. Tako. To je malo tek, morate po občutku delati, ker vam lahko v roki ostane. Tako, zraven je še tale priključek za dovod vode iz visokotlačnega čistilca. Tale del se priključi semle, se noter da, preprosto se porine noter, se zavije za delca do konca, morate zaviti takole, evo, in je pretrjen. Na drugi strani imate priključek za pištolo, enostavno se ostavi in zadeva je pripravljena. Tlele je stikalo za prižgati in ugasnati. Bi delovala, če bi bila voda noter. Tako. Zadeva ni najcenejša. Visokotlačni čistilec košta 100 evrov. Napajalnik z baterijo 200 evrov. Se pravi okoli 300 evrov, se pravi, če perete sam z vapom, je to 25-30 pran in ga imate. S tem, da se lahko zaberete kamor hočete, perete kje hočete, kar hočete in koliko hočete. Ni omejitev. Čistilo se kupi v trgovini, pač kjer vam odgovarja. Jaz sem kupil dejansko najcenejše čistilo, med najcenejšimi čistili. Deluje za delca. To je to. Edino, kar vam še ostane, da ga kupite in se igrate naprej. Lep dan.